Примере, Жан-Клод Юнкер и Доналд Туск употребија фраза историска грешка. Што вие мислите дека се случи во Брисел и во Луксембург минатата недела? Se strinjam s tem izrazom, zagotovo je to napaka. Zagotovo bo nekoč zgodovina o tem pisala kot o napaki, ker mogoče se premalo pozna, v nekaterih državah se premalo pozna dejansko stanje, kakšno je na Balkanu, zlasti v Severni Makedoniji, in Evropske unije ne bi nič stalo, če bi zdaj začela pogajanja. Vemo, da je to dolgotrajen proces, vemo, da ravno ta proces, pogajalski proces, omogoča tudi uvedbo oziroma izvedbo reform, izvedbo približevanja evropskim inštitucijam in zagotovo to lahko koristi. Moram reči, da večina držav se tega zaveda in je večina držav tudi bila za to, da obe državi, se pravi Severna Makedonija in Albanija, pristopita k pogajanjem. Zdaj, kaj se bo še dogajalo, bomo videli. Donald Tusk je jasno izrazil svoje stališče, to stališče je tudi moje in verjamem, da v bodoče bomo imeli težje delo. Namreč karkoli zdaj naredimo, napaka je storjena in v bodoče bo delo zagotovo težje. Според некои информации, вие лично се заложивте и го блокиравте носењето на заклучоци кои што не би биле толку поволни и за Македонија и за Албанија. Толку ли немаше начин да се смени текот на разговорот во Брисел и да се постигне компромисно решение? Bilo nas je kar več takih, ki smo rekli, da če ne damo nekih takšnih zaključkov, ki bi pripeljali do neke rešitve, potem je boljše, da ne damo nič. Ker neke polovične rešitve seveda ne prinesejo uspeha. Tisti večer, oziroma tisto noč, ko se je o tem odločalo, bi bila edina prava in možna odločitev, da se pogajanja začnejo. Slovenija sicer ni toliko naklonjena paketnemu obravnavanju. Mi smo prvenstveno rekli, da če neka država izpolnjuje in Severna Makedonija je izpolnila zahteve. Nenazadnje sprememba imena države, to ni kar tako. In ne vem, katera država je to sposobna narediti in kateri politik v katerikoli državi bi bil sposoben zastaviti svoj politični kapital za to, da doseže sporazum, tokrat z Grčijo, ki je zahteval tudi spremembo imena. In toliko, kot je Severna Makedonija naredila, je res nelogično, da nismo šli toliko na roko, da bi začeli pogajanja. Sam pa seveda menim, da bi obe državi si zaslužili začetek pogajanj. To je dolgotrajen proces, kot sem rekel, in tukaj ne bi nič izgubili. Je pa res, da ne smemo obupati. Vsi skupaj, Severna Makedonija in Slovenija, sta zaveznici, sta prijateljici in mi bomo še naprej se trudili za to. Če smo zdaj pač nam ni uspelo, nam lahko uspe naslednjič. Upanje vedno ostaja in tega ne smemo izgubiti. Отсуството на одлука не е толку трагично, ако би се знало дека таа одлука би дошла за неколку месеци. Меѓутоа, по самитот, францускиот претседател Макрон најави дека некои од овие земји не мора да бидат примени како членки, туку може да им се понуди и привилегирано партнерство. Дали со тоа ефективно Макрон му кажа не на тамошното проширување на Европската унија? Ne vem, kaj se bo dogajalo v prihodnje. Slovenija ostaja na trdnem stališču, da je treba začeti pogajanja. Vsakršnokoli drugačno partnerstvo ali finančna sredstva ali karkoli niso isto. Niso isto. Seveda je dobrodošlo, če se financirajo zadeve, če se sodeluje, ampak vlada v Skopju se je jasno zavezala, da bo pripeljala Severno Makedonijo v Evropsko unijo.
In to je cilj in tudi člen pogodbe evropske, ki pravi, da vsaka država, ki obstaja na teritoriju Evrope, kontinentalno, je upravičena do tega, da zaprosi za članstvo. In Severna Makedonija je to storila in mislim, da druge rešitve so polovičarske, niso dobre. To sem tudi sam povedal na enem izmed sestankov in si želim, da se začnejo pogajanja. In kot sem rekel, z roko v roki moramo vztrajati, da težimo k temu cilju. Ваквата одлука во Брисел веќе ја придвижи динамиката, внатрешно-политичката динамика во Северна Македонија. Веќе има одлука меѓу политичките партии да се оди на избори. Тоа од една страна може да доведе и до успорување на самиот реформски процес, меѓутоа од друга страна можеби долгорочно пополнување на просторот кој што како да го остава Европската унија со некои други играчи во регионот. Дали гледате таква опасност? Tako je. Ravno v tem je tudi srž te zgodbe, da če Evropska unija ne bo odprla vrat Severni Makedoniji, potem zagotovo bodo tudi prebivalci rekli lahko, zakaj smo spremenili ime, zakaj smo dosegli prespanski sporazum, zakaj smo se trudili, zakaj se je vlada trudila. Zoran Zaev se je zelo trudil. In še enkrat ponavljam, koliko je politikov, ki so pripravljeni storiti take korake. Zato je zame pomembno, da se pogajanja začnejo. Zdaj, mi smo to nekako prestavili na pomlad, mi bomo močno delali na tem, da se do pomladi tudi kaj zgodi, ker bi se moralo. Je pa res, da zdaj, ko bodo volitve predčasne, pred volitvami vemo, kako je. Takrat je kampanja, marsikaj se izreče, marsikaj se dogaja in je težko takrat neke probleme reševati. Zato smo jasno povedali na zasedanju v Bruslju, da bo ta neodločitev, ki je bila, prinesla daljnosežne posledice. Tista noč je bila res žalostna, ampak kot sem rekel, dajmo gledati naprej, ne obupavajmo vsi skupaj in delajmo za to, da se resnično nekaj zgodi. Во една реченица од заклучокот на Европскиот совет се нотира дека земјите членки ќе се навратат нова прашање до самитот во Загреб во мај 2020 година. Можно ли е порано ова прашање да се најде на агендата на земјите членки? Ja, če mene vprašate, bi to itak že naredil to noč, ko se je o tem odločalo, ker to ni bilo možno, bi pa to morali narediti čim prej. Za mene je ta maj kar oddaljen. Ne vem, kaj se bo zgodilo do maja tako drastičnega v Bruslju, da bi rekli, no, zdaj smo pa pripravljeni. Menim, da ni vedno dobro zahtevati vseh odgovorov takoj. Včasih v življenju je tako, da nimamo vseh odgovorov na vsa vprašanja, ampak ker imamo dušo in srce, ker smo ljudje, gremo v nek podvig. In tokrat je to približevanje Severne Makedonije evropskim integracijam tak podvig. In bi morali reči enkrat, da tudi če ne vemo vseh odgovorov, vse to ni že članstvo. Ravno skozi ta pogajalski proces bi se začela reševati vprašanja, bi se začele pojavljati takšne in drugačne pripombe, bi jih vlada upoštevala, bi šli naprej. Če bomo pa kar se ves čas zatekali v to, da ne vemo vsega, kako bo, če bo, ko bo, takrat pa ne bomo uspešni, ker človek, ko gre na neko pot v življenju, ne ve vsega, kako bo na tej poti. Je pot v neznano in tudi ta pot je v neznano, ampak je treba narediti ta korak. Če bomo zdaj čakali, da bodo ne vem kakšne ugodne razmere, potem lahko čakamo še 100 let. Благодарам много.